Super pozdrav vsem, ki ste z nami danes na streamu. Z vami sva Ogres in Samek 104, se bo Samek pozdravljeni. Bo predstavil, ja, jaz sem Samek, mogoče me poznate, verjetno še ne. Naprej opozarjam, da volume bo treba še malo porihta, točno, da se bo lepo slišal mene same Kane in Game, tako da kar flamite Urša še v chatu, bom že prebral zraven. Ja, definitivno, feedback je welcome, kot vedno. Pač, zdaj je to prvi stream, ki ga imamo pod s tem setupom, ne? Tako da, v primeru, da so res težave z volumnom, da je in-game prenaglas, prepotiho, sem jaz preveč na glas, Ogres prepotiho z njegovim hreščočim glasom, bomo prilagajali stvari. Čakamo, da se da rupaj, oziroma da se začne knife runda za mape na Overpassu med ekipama Turbo Printer Maximus in Hyper Esports. Mislim, da je v baz Ogresom žalosti dejstvo, da Turbo Printer Maximus niso sponzorirani strani Xeroxa, HP-a, Brotherja in podobnih firm, ampak glej. Ja, mogoče, če malo povemo o igralcih, ki so še trenutno gor, začnemo stranjo Turbo Printer Maximus. Vsebno ne poznam nobenega razen Kible, mogoče Samek, koga bolj. Jih ne poznam, ampak glede na to, da so vsi zelo aktivni igralci, koliko sem videl po njihovih profilih, pa da igrajo s Kiblo, verjetno Kiblo tudi ne bi hotel igrati z Silvering ali kaj podobnega. Mora biti bo game celo zanimiv, no? Tako je, ja. No. Druga ekipa, Hyper Esports, Arctic Fruit, Alan, sebe je, no, so od CMFC do Global, Countdown do Knife Runde pa se je že začel. Tako da se začenja. Da. Knife Runda na D, Overpass, ki je mapa po veto procesu. Mogoče je zanimivo, nepričakovana mapa. Ja, čist. Jaz tega ne bi pričakoval dejansko. Slovenski bo D cash, ki se vedno igra. Ja. Eni imajo lepe knife, drugi sploh ne. No, kater ima najlepšega, bomo šli potem kar na njega. Čakaj, okej, Tuprma nima, Bayonet Blue Steel ni neki baš, pa Stain tudi ni neki. Tako da, ajde, sem pretiraval, niso to unhappy nivo knife-i. Ko je? Medtem vidimo, da se malo smicajo ljudje. In, Alan kar za 2 HP-ja preživel. Kaj, kako to se lahko sploh preživiš dejansko z 2 HP-a? To se zgodi, ker če se najfa levi desni klik in se svali prvi slash, se ne naredi dovolj damage, da se dejansko nekoga tako ubije. No, še 7 sekund bo igra live. Hyper Esports proti Turbo Printer Maximus, kjer so se zanimivo odločili Hyper Esports, da bojo stali na T-side Overpass. Ja, mogoče imajo neke taktike, ne. Samo glede na to, da je Arctic Fruit z mano igral na LAN-u pred, kaj je to bilo, mesecem dni, dvomim, da mi je uspelo v tem času narediti neke resne taktike. No, Samek, mogoče kakšen insight v pogledu Arctic Fruita, kako on igra, kakšne skrivnostne strategije. Ej, skrivnostne strategije, hod po map pa jih strela v glavo, isto kot vsi drugi igralci. No, odlično. Kot vidimo, ekipa Hyper Esports poslala 2 igralce v konektor, veliko dikojev na B in 3 igralce proti Fontani, medtem ko ekipa Turbo Printer Maximus igrajo bolj obramno na Short Eye-u, s 3 igralci na Eye-u in 2 igralcema na B-ju. Ja, zanimivo, da se niso odločili za nič pušanja, tako da, ne vem, prav, kako da jih je mogoče strah teh lepih tagov, ki jih ima ekipa Hyper Esports. Medtem še zmeri vidimo, da sam čakajo, kam se bodo odločili iti. Nekako so namenjeni na A, ki se je Arctic Fruit že pika, vendar tam je Jeff. Začne s prvim headshotom nad aktiva. Sedaj, pušajo teroristi v side, a tam še zmeraj Spartan, ki je retelje, to kill nad Jeffa. In zdaj so sklirali side, bodo plantali bombo in vse na leski in metal mašino, da retakata side. Oba je poleg in lepa 2 kila sedaj, vse preostane na de factoju, ki čaka proti teju in zdaj dobi prvega lesko in drugi spam, sicer ne uspe popolnoma, vendar je metal mašin zelo lovno HP-ju in kot je to normalno, spam mašin Glock uspe nadvladati
Metal Machinovega USPS-a in to je to, prva runda za Turbo Printer, ne, za Hyper Esports. Hyper Esports, ponovno povozili Turbo Printer Maximus, sicer Jeb s lepim prvim killom na bombsite. Itak, ja, ti tak lep one tap v glavo, da prav lepo zavideti. Žal pa to ni bilo dovolj, no, da vidimo, ja, dokaj standarden setup za Turbo Printer Maximus na drugi rundi, zgleda, da igrajo bolj pak stil nobenih skupnih pušov. Zanimivo, da se niso odločili za noben scout. Ja, Jeff tukaj bi lahko igral scoutom, kajti ostanejo mu je $300, se pravi imel 1800, kar je dovolj za scout. Vendar bo tukaj kibla, zelo pomemben. Oh, in Arctic Root že z lepim wallbangom pod monsterjem, nad Metal Machina. Da se dajem to nekoliko odpre A-side, vendar dva igravca teroristov pušata na A-side, kjer ubijeta Jeffa. Sedaj Active, še doda kill na Spartana. Reska pade pod streli, Alena in Kibla, zadnji preostali borec na longu Aja. Vendar kaj če je bomba na drugem sajtu, se planta. Sedaj ne vem, kaj lahko sploh naredi, verjetno išče kakšen exit ali dva. Exit, čeprav v tem primer, no, ker itak nimajo damage, se pravi, verjetno boljše, da save-a. Morda ve, da je van relativno tagan, ampak tudi če pobere le enega, boljše, da shrani armor 5-7, mogoče naslednjo rundo, da kupi flash, pušajo fountain, naprimer. Problem je, da Kibla je bil v analitni poziciji. Oh, lepo, lepo. Tam, kaj če je ta igralec imel le MP7? Oj, no, drug lep kill. To je pa huda napaka Hyper Esports Kibla z dvemi killi, ki jih ne bi smel dobiti. In nekako je okay, izvekel to rundo. Čeprav, po mojem mnenju, bi Kibla lahko spušal iz konektorja, na shorto dobil vsaj dva igralca Hyper Esports če prej. Ampak to je vemo, pa res, da ker imamo X. Je pa dva igralca z Galili, tako da ja. Tudi vprašanje, če mi to uspelo. No, in prepozna pauza strani Printer Maximus in Team Kili. Kaj se tukaj zdaj dogaja? Lol. Kdo se samo trenutek, malo gremo v pauzo in kmalo pridemo nazaj.
Buffalo makes the city look so bright. Close your eyes and just stay tight. We have to go. Stay with me while we leave. Don't worry, just believe me. This belly will relieve us. Stay with me while we leave. Stay with me while we leave. Don't worry, just believe me. This belly will relieve us.
take me away from home. Show me all the places I've never known. And we'll chase the night. Race all of these broken dreams in flight. And we'll fly. I will fly.
nazaj. We are back, my friends. Upamo, da bo. Skratka, da vas updatemo, kaj je sploh bilo zdaj, zakaj smo se zavlekli za teh nekaj konkretnih minut. Imeli smo tehnično težavo z vidika tega, da je nekdo, torej nekdo, ki je imel dostop do gesla in pač passworda za ta server, prišel na njega, čeprav tega ne bi smel narediti. To so imeli samo člani, tisti, ki so v skupini na Facebooku, kola ene izmed ekip prijavljenih, nekdo s Smurf accountom ali je dal kolego ali nekaj takega. Bomo našli, kaj je tu zatem bilo, pa bomo ustrezno sankcionirali, ker to pač ni dopustno, ampak zdaj se vračamo v game, v katerem vidimo 3 proti 1 na B sajtu. Sedaj dobro gre counter teroristom. Kaj bo z tega ratal brez orožij, razen na Jeffu, ki ima 14 HP-a, 3-3 situacija. Anže ubije Jeffa in sedaj leska zadnji z pištoljco preostane. In pod pričakovanjem ni mu uspelo veliko. Vendar ubili so dva igralce, to je tudi nekaj, malo cache pa so zapravili nasprotnikom. Ja, kar solidna eko runda, samo pozarjam vas, da scoreboard ni normalen, ker smo mogli menu lepo popraviti celoten server. No, kakorkoli, smo nazaj live, solidna eko runda, v bistvu kar dve solidni, čeprav ne najboljši eko rundi za Turbo Printer Maximus, kot vidimo, so denar zbil na dveh igralcih, Hyper Esports in zdaj prva gun round runda za dve ekipi. Videli, kaj lahko storijo igralci Turbo Printer Maximus. Morajo začeti počas pogledati runde. Te overpass sicer zadnje čase bolj balancirana, kdaj celo. Definitivno. Mapa. Verjetno tudi zaradi spremembe na M4 ANS-u. Vidimo, da se niti jedan counter terorist ni odločil za leto orožje. Vsi imajo M4 A4. Je to dejansko stanje trenutne scene oziroma mete ali je to sam pač preferenca? Zdaj je to bolj sam preferenca v bistvu. Volk pozab, kak je blatantly overpowered M4A1S bil. Ne, ni bil, to je bil laser, najlepši laser, ki se ga lahko kupil. No, točno tako, ja. No, med tem boost tukaj na strani Hyper Esports, ampak ne uspešen, lep poskus. Zelo lepo sem sprebaval. Pravi gor, vendar kaj, če je ta zid tako tanek, oziroma ta les tako tanek. Sedaj vidijo, da ta taktika ne bo šla skozi, hitro letijo na A, kjer jih čakata dva playerja nasprotnikove ekipe, zdaj je Jeff hitro rotiral, tako da dvaja. Kibla na sami strani vidi prvega, vendar bo ga ne uspel biti aktiv, dobi entry kill na site. Sedaj potrejda Spartan nazaj in 4-4 situacija med tem, ko ima Anže le 4 HP-a. Retake je definitivno zelo možen, vendar sedaj se odvisno od pozicije in holdanja strani teroristov. Medtem Jeff že ubije Anžeja. Te so zavzeli site in verjetno bodo zdaj šli za full defuse, saj so čist lockoutali teroriste. Ta bosta kar pro in ok, dober strani. De facto je ubil defuserja, vendar kaj če so potredili nazaj, Metal Machine bo imel dovolj časa, da defuse bombo. Čeprav je šlo dosti bolj na knap, oziroma na blizu, kot bi si verjetno to želeli counter-terroristi. Ja, v bistvu dobro so je tle bila komunikacija s Spartan, je v bistvu defuzal bombo in bil hkrati edini s kitom. Tako da kar uspešno, dobra runda s tremi igralci, ki so preživeli, tako da lahko malo gradijo na ekonomiji. Sicer ne še eko runda za the side. Ja, čisto soliden force, zdaj so čist kupli gor, tako da imajo AWP na strani Arctic Monkeya in 4 AK, medtem ko vidimo na strani counter-terroristov 2 FAMASa. Spartan malo preveč pika na midu. Ja, zanimivo, da je Spartan se odločil, da bo držal FAMAS. Lahko bi ta FAMAS dropal nekomu, si kupil M4, no medtem pa kibla že s prvim killom. Medtem ko terorist izgleda bolj nagnjeni v bombsite, čeprav bomba sedaj odhaja proti fontani. Ja, spet izgleda, da se bodo verjetno, po vsej verjetnosti odločili za A play, saj je sam en igralec de facto, ki bo fejku z enim flashom na B side in že dobi po nogi. Škoda, da ni to bil kill. Se mi zdi, da ga je celo čez les tegal tam. A ja, čez les tegal, ja. No, unlucky skratka
za AVP igralca na strani teroristov, torej za Metal Machina. Sedaj vidimo tri igralce na longu in eden tam neki skače okoli B-ja. Hiter play bo to probo biti, saj so zdaj soundali. In Anžeju ne rata ubiti igralca v benku, pomaga mu seveda njegov teammate, vendar pade pod strelom kible, tako da zdaj le trije sicer ranjeni igralci teroristov probajo priti na side, kibla še zmeri z Famasom, 2 kila in zdaj predložitemo še Špartan in Leska za kilo nad Arctic Fruitom in to pač niso vedeli kaj narediti, časa jim je zmanjkovalo in so se presilili, ne. So se z glavo skozi zid hoteli zaleteti na A side, kjer pa je, ja, so jih čakali metki, ne. Ja, in great bait mate od Anžeta, ki je pustil svojega entry fragerja, da umre brez refraga. Ja, to se dostkrat dogaja, ko ekipe še niso tako koordinirane, kot bi mogle biti, ne. No, zdaj je vidimo korunda. Zdaj hitr push na B side, kaj lahko vrata. O, in lep prvi headshot, aktiva in drug, ki le Arctic Frega, sedaj je to res lepo. Zelo, strani, zelo čudan play teroristov. Ja, pač counter terorist je enostavno stal tam na rampi per monster, to je sila zanimiv play in zdaj bodo čist možno zgubili to rundo. Ok, kibla z lepim killom nad aktivom, vendar Anže spet pobere AVP-jo gor, vendar leta zgreši shot nad kiblo. Jeff zgreši, oh, no, garantiran zadetek. Sedaj, 3-1 situacija, ki jo bodo Shirley zmagali, teroristi in tisti, jaz bi temu rekel blunder se strani counter teroristov. Masivan blunder, counter teroristi so ekipa, ki je bila zelo vesela za Overpass, izkazali se, pa da ne vejo kaj točno delajo, kajte imeli so tri igralce najo, brez da bi agresivno pušali in pobrali informacijo. Yeah. Posledično njihovi teammati na boju nisem imel pojma, kaj se dogaja, ujeti bliz z granatami i... Dobar, Hyper so zelo lepo flashal čez monster lepi in... Lepi flashi Hyperjo, pač ja. Ampak enostavno ne moreš ko igrati na IOC, da saj če imaš 3 gor, vedno mora biti tak push, kot je zdaj, eno konektor, en shorto proti fontani, prejšnjo rundo pa se enostavno čakal. In to je to. Za streamom pa lepo povedal sem tako, ne dropa frame-ov, no, lag je strani Twitcha ali vaše strani. Kaj je to, ene par P250 in Famas, Famas, Deagle na strani counter terorista, medtem pa imamo zanimiv buy P90 in drugi normalnih orožji na strani teroristov. Vendar de facto že uspel kill z P90, tako da definitivno se me to splačal. Vidimo sedaj še drug kill, kible ali Anžeja nad kiblo v konektorju. Zdaj izgleda, da se bodo učili za B-play, potem ko so dobili kill v konektorju, tako da bo rotacija nekoliko slabša in lep kill aktivna nad lesko. Sedaj bo to plant z strani Hyper Esportsa in pač enostavno bojo popucali ter counter teroriste. Zupe z USPS-om, rata Jeffu, lep kill, kaj ti bi zdaj le save na njegovem mestu? Ali greš za frage? V bistvu sejvaš, ker v končni fazi bi lahko ta P90 drop v leski, ki ima samo 3500 in bi imeli zelo komod baj. Vendar odločitev je bila takšna, kot je bila. Če bi pobral en kill, tudi to ne bi bilo tako slabo. Eko runda se enostavno ni splačala, kibla z diglom, poskušal medtem, ko drugi niso imeli niti denarja. Pameten popoln eko, da lahko nabavijo, ampak sedaj so vse stavili nekako na to rundo. Povej mi, kaj se ti zdi na to, glede na to, da kupujejo counter-teroristi head armor? Je to smiselno, glede na to, da imajo nasprotniki? V tem primeru bi bilo verjetno boljše, da ne bi kupili head armorja, kajte s tem bi prišparali veliko denarja in zato je... In naprimer, Spartan bi lahko kupil M4A4, ne? In ni mi jasno, kaj točno delajo na CT side-u, dobijo kontrolo konektorja in shorta, potem pa enostavno grejo nazaj na side. Sicer so se taj zrotirali, kje pa nema... Pikajo za informacije, se temu reče. Ja. Problem je, če se zdaj teroristi znajo ena ali dva preprosta smoka, imajo za 100 na sajt, ne. Mm-hmm. In je enostavno runde konec, retake skoraj nemogoče s tiste dva chokepointa. Tako da, no, Hyper Esports editor tega še ne vejo, ampak zdaj bojo sedaj poskusili. Ja, zdaj le se pustijo skor short, lep kill Alena nad Spartanom, trejda Leska, zdaj le retrade strani Anžeja in Leska še en kill nad Anžejem. Ist, lepi trade, entry v site, zdaj so na prednosti. Teroristi plantajo bombo in njihova misija je, to je urejeno z njihove strani. Acti dobi še kill nad kiblo in sedaj je Jeff zadnji preostali. Counter terorist dobi sicer lep headshot nad de facto, zdaj 2-1 situacija. Ma dobro priložnost. Dva AVP-ja sicer tako, da ima prednost, če se prebije blizu, vendar zdaj ga skozi bok zadane eden igralcev. In lep kill nad aktivom, sedaj je 1-1 situacija in ali bomo ratali.
ta ena v tri, lep play, sam Kitima. Vprašanje, če mora ta še defuse cel po Arctic Monk, Arctic Fruit. Ne, konec je, enostavno, ja, konec je. Mogo bi holdat. Dobar je od špilu, mogo bi holdat, ja, ampak to je tak riziko play, da ne moreš vedeti. No. Temu jaz rečem matchmaking heroj, ki ni navajen na 35 sekundni timer osebno. Ja. Ker je bila potem hiter panika, ko je spustil bombo, videl, da nima cajta randomly ustrelil z M4 in to je bilo runde konc. Škoda, lep poskus retake-a pred dvema VP-jem, mogoče rahla napaka strani Hyper Esports, ampak vseeno runda za njih in znova eko za Turbo Printer Maximus in enostavno prepasivno igranje, Arctic oziroma Hyper Esports dobijo celotno mapo pod nadzor in nadzor in CT enostavno nimajo druge pokrite. Kiblo z lepim headshotom, vendar de facto že med tem ubije nazaj Metal Machine, tako da smo na 4-4 situaciji. De facto še doda temu drug kill nad lesko. Sedaj Anže ubije tretjega in Kibla ter Spartan, zadnje dva igralca ter counter teroristov, ki morata z pištolo in Kibla in AK-jem na strani Kibla, ki ga je gor pobral od igralca teroristov, narediti nekaj. Sedaj bo Kibla verjetno sejvo. Razen, če res, res hoče tisti fame, da je top fragger. Ne, to bo verjetno, ker sejvo, denar sicer je v redu, ampak vseeno to sejva lahko kupi naprimer AWP. In jaz gleda, da bo šel sejvat. T-side, rahlo huntajo, čeprav, no, Arctic Fruit ima ogromno denarja, tako da bi lahko huntali na polno. Vseeno, zgleda, da nekako na pol. Kibla, ja, pa glej, okej. Lahko sejval tak, niti ni napačno odločitev, tako da... Ne, po moje edina smiselna odločitev glede na to, da imajo relativno slabo situacijo s cashem. Zdaj bo lahko enega dropo in kupili AWP, če se bodo tako odločili. Ja, da vidimo. Se ni odločil za AWP, se odločil, ja. Da kupi. Zanimivo. Spet no. Popolno head armor na strani CT, naprimer Metal Machine za to nima granat skupaj z lesko, sploh ker pasivno holda TB absolutno potrebuje ta več granat kot trenutno imata. Itak, ja. Ampak znova, holej, to Kibla samo konektorju, ja. Teammate mu rekli, ne, se kar poslovijo tega življenja, ker nima popolnoma nobenega kritja. Aj, pa on je zdaj že ga zna, ne da spravi na pol HP-a. Ja. In what? Dobu je. Pač absolutno, videlo se je čez gotiček smoke, absolutno brezvezno igranje. Ja, skratka, dobre, preveč dobre, puša, ne vem, brez veze, pa tudi če nimaš backupa play, backupa soigralcev, mal je naravno. Ja, pač, kot da Spartana in Jeffa ne zanima, da bi zmagal, ker Kibla puša konektor, dobi kontrolo informacije, ampak Spartan in Jeff gre sta po svoje lepo nazaj na site in Hyper Esports enostavno. No ja, SP90-jem zalaupajo na site. Dobijo kontrolo. Ja, točno to, glej, de facto sploh ne rabi igrati z drugim, če to tako potentno deluje brez težav. Daj, Spartan in Jeff, torej, recimo temu samo Spartan, ki mu nekoliko lagiral, sem tu ja, sam jaz. 114 pinga. Ja, in skratka, malo ga je teleportiral, vendar Arctic Fruit ga najde za AWP-em in to je 8-2 za Hyper Esports. Jaz sem pričakoval, gledam tudi, da je v timu Kibla, ki je bil naprimer na Radioactive LAN-u, na sredi lanskega leta, bil dejansko zelo, zelo dober player in je prav izstopal. Sedaj mi je zanimivo, da igra tako nekoordinirano s svojimi soigralci. Ja, Kibla del, no, končno en sicer zorganiziran push, ampak se bojim, da je samo tako del. Oho, lala. Oh my god. Collateral headshot kill, zdaj muke ne bo kruha. Ja, in zdaj res lepo pucajo. Kibla sicer dobi en tisti, kako se temu reče, tolažilni frag, vendar solidna deveta runda, ok, eko. Hitro se hotel znebiti runde, vidimo spet M4, A4 in končno AWP na strani Jeffa, ja. Vidimo, kaj bo lahko naredil z njim. No, Jeff gre, zgleda, da bo holdal long za AWP-em, niti ni slabo, Kibla proti shorto za začetne informacije se omakne nazaj, no to je malo bolj koordiniran setup, če se že odločijo igrati pasivno za AWP na longo, popolnoma v redu. Imajo tudi, ja, Jeff nima granat, preostali igralci pa imajo, tako da to verjetno prva runda, kjer imajo Turbo Printer Maximus sploh dober baj. Ja, dejansko. No in zdajle se spet streljajo skozi zid, Allen uspe kill nad Spartanom skozi wall, Jeff med tem ubije Allena. Tako da 4-4 situacija in zgleda, da se bodo učili Hyper Esports iti proti B-sajtu,
not short. Ja, zanimivo, spet znova poseben setup. Zdaj se od, kaj delajo, ne vem, čakajo na entrije, de facto. Zdaj vidi enega igralca leta na sajtu. De facto bo verjetno pa fejkal B, medtem ko bojo igralci Turbo Printer Maximum šli na A, ampak ta fejk ni pretirano. Ja, efektiven, saj samo en meče stvari. Ja, Kuda. Samo en, pa še to samo en flash brez smokov, medtem smoki že najo in ta fejk bojo ni naredil nič. Ja, in zdaj, okej, okay, igralci teroristov so pač prišli na A sajt, ker njim cilj bil, ne? Sam tu jih čaka kibla. Ki je pač efektiven kot vedno. Vidimo zdaj, da se bodo mogli odločiti, saj ostaja le 20 sekund tajma še in vidimo de facto headshot nad metal mašinom. Na tem 3 na 3 situacija, recimo temu zdaj 3 na 2, koleska dobi kill nad Arctic Fruitom. In ok, Upland uspel. Ja, in de facto je odlično polrkal, dobil kille. Malo sedaj so kile ubili, ampak omogočil, zakaj hodijo na B? Zakaj grejo na B? What? Oh, wait. Kaj sva to dobila za streamat samek, prosim povej. Fantje, bombe ni tle. Sejvata, sejvata. There is no bomb. Ja, de facto xddd v chatu, popolnoma zasluženo, kaj ti de facto je polurkal dol, ubil enega igralca, ki je videl, da leta ja, gaj, ima bombe. Čistih je zjeb s tem, no, dejansko. Stira jih je vrgo totalno. Če je videl tiske, ga je posprejil, da ni imel bombe, kaj je imel za klico, da je bomba na baju? O moj bog. Ok, glej, se zgodi dejansko, to se zgodi. Vendar pač smešna zadeva, da se ker zgodi. Ker so vedeli, da so stali tri enajo, ker so jih videli, ne, zato. Ampak, ok. Gleda komunikacija Turbo Printer Maximus, ja. Nekaj bolj prek Skype-a kot TeamSpeak-a, mi je povedeč. Ja, misliš, da si pišejo prek Skype-a. Arctic Fruit, našel na robu smoka kiblo. Moramo izpostaviti, da je ta vsa game v tem prvem skupinskem delu izjemno pomemben, saj so le tri ekipe v skupini, pa gre sta dve naprej, tako da ena zihar izpade in zgleda, da je tu bolj kot ne očitno, kdo je bil krajšo stran palce. Tako pač ne disamo popolnoma sedaj mi sajda, kaj ti to sajda igra res zelo dobro, koordinirano, ampak enostavno so določene napake, ki se ne dogajajo na matchmakingu z Rusi in tukaj enostavno. Turbo itak, gled, te situacije se dejansko ne dogajajo v matchmakingu, pač tudi krajši timeri in čas za defuse, to definitivno vpliva na igralce. Zdaj vidimo 2 na 2 situacija, kaj boste lahko igralca teroristov, torej Arctic Fruit naredila. Zgleda, da boste šla proti A-sajtu, mokala sta, vendar ne vem. Lep Jeff, z lepim killom, lepim killom. Tedaj če vrata Arctic Fruit ta kill, vendar ne. Tretja runda za counter teroriste, lep hold strani Jeffa in Metal Machina. Tako, Metal Machine 4 killi in tako morajo igrati. Niso vedeli, kje je Metal Machine, je enostavno prišel iz strani in ja, Jeff po moje in problem bil, da sta, po moje problem bil, da sta counter terorista vedela, od kje bosta prišla terorista in pač nista se odločila. Čeprav sta imela še več kot 20 sekund, bi lahko rotirala po moje tudi na B. No in všeč mi je, da sedaj CT igrajo malo bolj agresivno. Dobili so, mora biti malo samozavesti potem, ko so dele končno zmagali eno rundo. Itak je, težko je za ego, če te 8 rund eno za drugo rinejo. Ja. No, tukaj kili, ampak znova kibla je na vrh konektorja, popolnoma ima nadzor pod čortom in asajtom. Tako da točno vejo, kaj se dogaja, že prav so dobili prvi kili, ne bo, preprost drugi kill kible. In 3 na 4 situacija z dvema AVP-ja in tako bi morali igrati že na začetku, bi imeli dosti lažje igro. Pa tudi rezultat bi bil bistveno drugačen po moje, ker igralci sami po sebi so močni, vendar pa kaj, pač taktika jih je. Treba je imeti neko koordinacijo in znova boost. Aktiv sedaj sicer videl enega igralca z te strani in Leska je videl ta boost, tako da sedaj zgleda, da vejo, da bo prišel v push, ko je kibla že prihaja na A. Oh, in okej, okay, tega na Metal Machine, okej, okay, ga je kar aktiv ubil in 3 na 3 situacija zdaj le. Škoda, da les, da Activu ni ratu kill nad lesko in zdaj je cilj plantat bombo verjetno, ker vprašanje kaj lahko, ok, zdaj je čist nora, ker je zadnja runda in... Ni zadnja runda samo, a ni zadnja, a ja. Znaš, je do 15, da greva skupaj preštet. 1, 2, 3, tako približno kot Spartanovi killi, ne? Tako, ja. 2-1, ne, na 2, ja.
No, v glavnem, končno druga, končno četrta runda za Turbo Printer Maximus, bolj koordinirano igrajo, se podpirajo. Kar je no, lepo zavidati, no, končno, hočemo blizu igro in mogoče, če poberejo še to rundo, no, če imajo kaj pripravljeno, zato saj še presenetijo, bomo pa videli, tam, gle, glede na to, kako so igrali do sedaj, dvomim, da imajo kaj pripravljeno, to je pač blind luck. Morali se tako dolgo sprobavati, da so našli nekaj, kar deluje, ne. Sedaj vidimo kušno na B-side strani teroristov, vendar bolj slabo uspeva, saj sta Metal Machine in Leska na mestu in lep. In to je ta odlična igra, znova pushu konektor, namesto da tam enostavno čaka, pogleda B short, dobi nekoga od zadi, ker so že mislili pač, da so navarni, ker so jih streljali z B sajta, distraction. Popolnoma zelo lepo baitanje in tako se preprosto dobi kill, posledično rundo. Če bi leto začeli delati malo prej, bi to verjetno lahko bilo celo... Bi lahko bilo bistveno drugače. O, oh, lol, ok, to zdaj le, fiksamo. Yeah. Hiter fix. Popravljeno. No, malo težav še iz prejšnjega popravljanja. Itak, razumljivo. Bi bilo dosti bolj zanimivo igrati z 2K na začetku, veš? Ja, mogoče bi celo popravilo problem, da pistol round malo preveč ta prednost. Preveč odloči, itak, ja, gledaj. No, kupiš skauta, kupiš pištolce. Tako, to pa gotovo pa je runda. Pet armor je za the side, pet armor je za the side. No, in gasa na side. Ek. In Actis, lepno dvema kiloma sedere Kibla, Retaliate in Arctic Monkey. Ter Anže, zadnja dva terorista, ki bosta težko kaj dobila proti tem spam pištolcam. Vendar vse en, Anže dobi kill nad Kiblo in sedaj je Jeff zadnji. Ima 1-2 situacijo, ve, kje sta oba nasprotnika, ne vem, zakaj zdaj gleda gor. Vendar vse en, ali mu bo ratal 1-2 klač. Ja, škoda tam za Kiblo je nekako zgrešil celoten sočer v Arctic Rota in Anže ga absolutno zdemolira. Zdaj kaj se je v bistvu tam zgodilo je bilo, da je bil to zelo lep rush, ampak, ker so Hyper Esports spušali v konektor, tako je dobil call B rush, enostavno šel ven iz konektor vrat, dobil enega v hrbet z B2K in to je bil takoj zaston kill. In sicer lepi entry strani Turbo Printer Maximus, enostavno ni bilo dovolj, da bi zmagali rondo, mi je pa všeč, da force buyajo sedaj, ne popustijo Hyper Esports, da prije nazaj. Arctic Fruit je tukaj v velikih težavah, če ga spuša, ker ti ima le SMG. Vendor, no. Alan le dobi kill. Ja. Med tem Active prišel iz konektorja, se zapiteral. Prije nazaj še Alan, Jeff sicer z enim killom. Dobi drugega. O, dobi drugega. Že nekaj je naredil. Morda lahko še kaj damage s tem famasom. Če dobiš en kill, je v bistvu kar uspešno, ampak ne. Tako da, žal ni bilo nič s tistim Eko Pushom, ki je sicer zgledal, da morda lahko naredi nekaj damage, sploh glede na baje ekipe Hyper Esports. Je pa le 12-5 za Hyper Esports in po Eko, le MP250. Vidite, da se sploh kaj naredijo. No, tukaj je Arctic Fruit, morda konkretno. Ma mal je šel, ja, mal je šel. Ja, ampak ok, še vedno imajo gane, se držijo zadaj, Allen se lepo umika pametno na side. Daj, no, morda preveč zakompliciral s tem flashom. Mal, tudi unlucky, da ga spotajmajo. Zdaj imajo dvoje orožij in ta runda se je čisto obrnila na glavo. Oj, lepa Nejda, ki je poškodovala 4 gradce in Active sedaj z 3 lepimi killi. Če mu rad, škoda, da mu ni ratu še nadaljni, vendar zdaj Anže poklina pa s pomočjo de facta. Zgledal je zelo lepo za teroriste, dokler jih ni zadela Nejda, pa ja, pač spray down. Zelo lepo so to odigrali, ko so spušali hitro, brez da so se ostavili, so jeli tudi Alena, brez da bi lahko on sploh odreagiral, ampak je odlično posredoval informacijo, vsi so long, ker so se že prej umaknili na A side, so zrotirali še enega dodatno iz B-ja na A, imeli tu man hold na A, o enega na B-ju za informacije, dober crossfire in enostavno brez možnosti za Turbo Printer Maximus. Sedaj vidimo, hiter play na longu, vendar tu jih čaka. Allen, ki je dva lepo ubije, vendar končno Metal Machine potrada.
Imajo sedaj kontrolo nad longom, vendar hitra rotacija sledi strani aktiva na A site. In to je zdaj push na dveh teroristov iz shorta in sedaj se pridružuje. Na dobre pozicije jih je slišal, prihajal ja. Zadaj, lahko dobi zelo, zelo pomembne kile. Metal Machine skori ustrelil svojega soigralca in lep headshot. Strani Hyper Esportsa nad Metal Machinom, sedaj Leska sicer dobi en kill, vendar zelo lepo so jih shutdownal. Zelo lepo. Zelo lepo. De facto v odlični poziciji slišal točno kaj se dogaja, na shortu slišal več različnih korakov, enostavno zarotiral čez konektor. In zgleda, da Hyper Esports želijo čim prej končati to igro, brez usmiljenja, baj strani Printer Maximus, bolj slab kibla z diglom. Morda naredi kakšen highlight reel. Vendar ne, medtem pa zgleda, da je bil to planiran push, ki pa ni pretirano uspel. Ja, definitivno ni uspel. Vidimo sicer tri grille in enega digla na strani teroristov. Jeff, lep kill nad aktivom. In sedaj se odločajo teroristi, kam bi šli. Jeff mal pika na portu. Oziroma Constructionu. Puting čez les, ne verjetno. Ja, unlock se temu reči. In že zdaj le še Kobe. Stajal dobi kill. Še lep kill nad Jeffom, sedaj zadnji. Kibla, ki mora z M4 NS-om narediti dejansko vse, da dobi to rundo. To ja. Bo naredil potem to je situacijo. Ena teh igr, slabšo. Bi se reklo v matchmakingu, ko te en tako zadane v glavo na random. Ja, tisto unlock je čist. Ne moraš gledati, dejansko je čist luck based to. Sicer ok, imaš spote, ki je zdaj, lep headshot, sicer Dink nad Alnom. Ni mi všeč, da imajo Hyper Esports tukaj 2 VP, ali bi M4 bi bil mir. In Arctic, ne vem kaj točno. Oh god. Oh, ok. Uf, too close. Zdaj, kibla sicer zelo lepo šel, zdaj sta imela bolj kot ne več sreče kot pameti. No, Kibla je tam pokazal, da tisto, kar se ti prej omenil, da je zelo dober igralec, ko je dobil lep headshot na Toxic, zelo dobro to odigral. Odigral je maksimalno dober, kar je lahko, dejansko. Pač lahko bi mogoče zmagal rundam, ampak vse ja, je okay, zelo, zelo dober poskus. Razen teh malih specifik, rečemo. No. Pač zelo dober poskus, škoda, da niso dobili runde. Vidimo Metal Machina, ki proba jump scoutati na longu, vendar mu ne uspe, shot nad Arctic Flutom, medtem Allen že ubije Spartana. Še zmeri pika na longu in sedaj ga popika en iz WC-ev. Kaj se tukaj dogaja zdaj? Metal Machine ga je videl noter, ampak vsi so se odločili, da grem im njega v WC-ih in ja, če se zdaj pobija, da je tam. Praviš, da komunikacija na vrhuncu. Ja, to je to enostavno nemogoče, ko se vidi, da je nekdo noter v WC, točno se ve, kje je, ker je zaštopan in se enostavno sprehodi za laufa mimo. Potem je pa treba paziti na backstep. Zato je šel nekdo kibla, nazaj. In Kibla, že spet Kibla sam. No, mogoče Kibla, 1v5. To je pa pač za highlight reel, no, dejansko. No, in Jeff že gg. Ne, glej, to je pa disrespect. Jaz bi takega igralca Kiko Steama, ne, ker to je bad spirit, bad mojo. No, bad sam mojo. Hitler confirmed. Točno to. No. Kibla, pokaži nam kaj znaš. Zdaj ga huntajo, požival. Oh, what? Lepa zakija. Skoraj tretjega, vendar vseeno. Okej, okay, de facto, malo je treba paziti, kaj se piše, to bom lepo te izpostavil na streamu, da tako se enostavno ne obnaša. Vsakem exactly. primeru, 16 spet za ekipo Hyper Esports, ki so pokazali, da čeprav morda so bolj nova ekipa, no, narejeni, Alan zlasti pokazal nekaj zelo lepih entryjev, de facto, zelo agresiven. De facto, s P90 zelo agresivno, vendar pač uspešno bi jaz temu rekel, no? Tako je, so pokazali, da znajo kar dobro igrati. Tako da, konec prve igre, Hyper Esports 16 proti 5 Turbo Printer Maximus. Naslednja igra sledi ob 8. Takrat bomo nazaj z vami Samak in Ogris. Upam, da ste do takrat ostanete z nami in se vidimo kmalu.